Z Andražem večkrat rečeva, danes bo pa en res poseben hud vlog, pa ne zato, ker ni Andraža tukaj danes, ampak zato, ker ne bo to test avta, ampak eno posebno doživetje, res posebno. Mene Andraž Potunkov je ena res taka čudna zadeva in sicer driftene, o kateri jaz nimam pojma, res ne. Vem sem tukaj, da se zdaj nahajam oziroma hodim po stezi RSGS McDrift poligona. Jaz bom danes le užival v temu, ne bom vozil mahuče, kdaj tudi kaj taha. Jaz do nedavnega sploh nisem vedel, da Slovenija ima kaj taha, drift poligon. Par kruhov, ovinkov, to je to, kar rabijo drifteri. Pravi raj. Inside you.
pa za res, to šef je tam. Ja, pa je, da boš to prilavil. Izkušnja prvič v življenju. Jaz se tega nisem predstavljal, da bo res tak, res to res sem napačis. Naravnost tega tukaj ne poznaje. Če bi vas to zanimalo, pejte na njihovo Facebook stran, dejte jih kontaktirati. Lahko se učite, prijete, plačete. Sicer je malo čakalne vrste, ker so precej zasedeni, ampak tisa, ki to zanima, to pač morate probati, res. Jaz res upam, da bom lahko šedaj sem pršel oziroma skupaj z Andražem, da bom mogoče tudi tukaj probala, ampak tu je pa odvisno od vas, se pravi, če bo dosto gledal, všečkov, novih naročnikov, lahko prijema spet sem.